Nekateri med vami ste morda že pretekli maraton, a večini od nas se to zdi le nepredstavljiv cilj. Kaj pa, če vam povemo, da je nekdo za dobrodelen namen pripravljen preteči 42 maratonov v 42 dneh? Velenčan Bogomir Dolenc se je odločil, da bo za zbiranje denarnih sredstev za ustanovo Mali vitezi storil prav to. Mali vitezi so ljudje, ki so se v svojem otroštvu srečali s hudo boleznijo raka in jo uspešno premagali. Z izkupičkom dobrodelnega projekta želijo pomagati tudi tistim, ki se proti raku borijo danes. 31. avgusta je maratonec Bogomir Dolenc projekt pripeljal v Ribnico in na stadionu pretekel 42 kilometrov. Del poti so mu delali družbo tudi številni Ribničani. Mi smo ga ujeli na postanku po pretečenih 50 krogih. To, kar delamo, gibanje za male viteze, s tem sem zadovoljen, ker s tem širimo to zgodbo po Sloveniji. Danes sem tukaj v Ribnici, v vaših krajih, v vaši dolini. Odziv je dober, veliko je tudi otrok, mladine. To je tisto, kar hočemo, da se v tem projektu zgodi, da mladi gre v gibanje, da začutijo ta moto, ki ga ustvarjamo, gibanje za male viteze. Poleg tega tudi organizator pripravil nekaj dogodkov in to zadovoljni smo. Za mano sedaj 50 krogov. Tako da slaba polovica, še 52 naredim in zaključimo, tako da ja, super. In kako je zadovoljen z ribniškimi tekači? Ja, zdaj tekom teh prvih 50 krogov je kar nekaj otrok mladih teklo z mano, mislim, da so bili nogometaši, ki so imeli kot del treninga in tudi podprli ta projekt, tako da mislim, da bilo tako na prste rečeno okrog 10-15 otrok teklo, mislim, da nekateri so tudi po 2-3-4 km naredili in to je to, kar hočemo po Sloveniji narediti. Pri organizaciji dogodka so sodelovali občina Ribnica, športni center Ribnica in mnogi posamezniki, ki so svojimi zabavnimi dogodki, kot so polaganje rok znanimi športniki in profesionalnim fotografiranjem na motorju, še dodatno prispevali k večji udeležbi na maratonu.